Kakšne so košarkarce pri Grosuplju? Košarkarce so super, fajn se razumejo in skupaj delujemo kukar, res kukar klub, no. Od najmlajših do najstarejših. Če mogoče primerjava ženske in moške, kakšna tista razlika med treningom? Včasih so punce malo bolj čustvene, no. Ne prenesejo takih pritiskov, recimo, no. Ti pa tudi znajo na igrišču to vrniti v pravih trenutkih, tako da praktično do te starosti ni nobenih bistvenih razlik. Vsaj to res poznam. Pa je to psihično težko za trenerja? Pa meni je v bistvu bolj lučno, kot je fanti z enim kot s puncem. Zakaj? Prav zaradi tega, no, ker so ti bolj hvaležne za delo, no. Vsaj tako sem do zdaj občutil. Rezultati so dobri, lahko bili boljši, kako s tem? Pa rezultati so za naše razmere v redu, res dobri. Zdaj, ko smo imeli majhno bazo, majhno šolo košarke in zdaj prvi namen je Razšir. In ko bomo to naredili, pol bomo lahko posegali še po višjih mestih. Zdaj so pa plani za naprej, da pač zdržujemo te rezultate in pač previnjamo do članic tudi počasi. Baza je samo ta grosuperska moča ali gre še naprej? Ja, tukaj baza je zelo majhna, ponovadi je ena do dve šuli za punce. S tem, da pač po poznanstvih prije že kakšna punca od drugot, to je pa tudi vse, no.